Čebele celice v sadju gradijo v obliki šesterokotnikov. Ta oblika ni naključna in ima poseben namen. Zakaj so celice v panju šesterokotne oblike? A. Šesterokotniki se lažje zgradijo. B. Šesterokotniki omogočajo najboljšo stabilnost sadja. C. Šesterokotniki omogočajo optimalno izkoriščanje prostora in materiala. Ali D. Šesterokotniki pomagajo uravnavati temperaturo v panju. Kaj je s temi šesterokotniki? Kaj pa mami tu? Eni so že odgovorili, Violi, če ste še razmišljali? Materialno. Imamo odgovor B od rumenih. Oni menijo, da šesterokotniki omogočajo najboljšo stabilnost satja. Violi časti pa so se odločili za odgovor. C menijo, da gre za optimalno izkoriščenje prostora in materiala. Dolgo časa ste razmišljali, Dolenci? Kako ste potem prišli do odgovora C? Ja, logično je, ne? Ker imajo tanke stene med seboj, pa je kar velik prostor je v njih, ne? Glede na njih. Aha, in da optimalno izkoristijo, to mora biti šesterokotnik. Ja. Zakaj pa ne kvadrat? Ker se jih lepše zlaga noter. A, lepše se jih zlaga. Dobro, no. Jasna, zakaj so torej šesterokotniki tako posebni? Obliko heksagona oziroma šestkotnika najdemo v naravi pogosto. V čebeljem satovju, v očeh raznih insektov, v snežinkah, celo v obliki kamnov na plaži Severne Irske. Nič čudnega, da je torej inspiracija ljudem za arhitekturne in razne druge kreacije. Danes je inspirirala tudi mene. Naredila bom stenske poličke v obliki šestkotnika in medtem vam bom povedala, zakaj tako gradijo tudi čebele. Za ta naredi sam projekt potrebujete. Lesene palčke lahko vzamete tudi palčke sladolednih lučk, pištolo za vroče lepilo in lepilo in pa škarje. Jaz vam predlagam, da začnete tako, da si najprej naredite eno tako šablono šestkotnika, potem pa lepo palčke razporedite gor, čim bolj enakomerno in zato, ker ste si tole šablono narisali, boste potem lahko tudi lepili lahko enakomerno. Naredili boste dva taka lika, ki ju boste potem povezali s poličkami. Poličke bomo pa naredili še posebej. Ko imate dva heksagona končana, naredite še poličke. Za poličke potrebujete približno šest palčk. Štiri boste razporedili takole navpično. Pol palčke bo šlo takole čez, da boste te štiri povezali med sabo, pa potem še tu gor in tukaj spodaj. Tako, polički sta končani, zdaj pa ju povežemo samo še šestkotnikoma. Na skriti razlog, zakaj šestkotno grajenje obožujejo tudi čebele, je optimalno izkoriščanje prostora in materiala. Spodnja polička je postavljena in ponovimo vajo še na zgornjem delu. Šestkotniki so najbolj učinkovita oblika za shranjevanje medu in vzgojo mladih čebel, saj omogočajo največjo možno shranjevalno kapaciteto z najmanjšo porabo voska. To pomeni, da čebele porabijo manj materiala oziroma voska za gradnjo celic, hkrati pa maksimizirajo prostor, ki ga imajo na voljo. Takole, polička je končana in če naredite več takih poličk in jih povežete med sabo, lahko naredite pravi čebeli dom. Pa lepo ustvarjanje. Wow, zelo lepo. Violi časti pa so si dali petko, Lara in Vid, ker so dobili 5 točk. Čestitke, pravilen je bil odgovor C.